pravičnost, enakost pred zakonom, pravna država, spoštovanje zakonodaje, to so zagotovo vrednote demokratične družbe. Žal v zadnjem času v Sloveniji ugotavljamo, da prav te vrednote pogrešamo, oziroma se pogosto pojavlja vprašanje, ali je Slovenija še pravna država. Vsak dan srečujemo nove primere, zadnji takšni, na primer, se zgodili ta teden, ko je državni zbor, odbor državnem zboru, zavrnil ustanovitev občine Ankaran in tako tudi prekršil odločbo ustavnega sodišča. Torej, postavil se je nad ustavno sodišče. Imamo tudi primere, ko je vsem že nadaljavo znano, da nekaj ni v miru, ko propadajo podjetja, ko določeni na nezakonit, domnevno nezakonit način bogatijo, pa vendar je dobijo bogate odvetnike oziroma spretne odvetnike, ki iščejo luknje v zakonodaji in na koncu niso ničesa obtoženi. Vrsta takšnih primerov, no danes smo slišali, ko pravi italijanska mafija, da je Slovenija mafija zelo jasna država, spet ena takšna novica, da so celo nekatere ustanove na plačilnem seznamu raznih mafij. Vse to nas gotovo ne razveseljuje, vse to nas skrbi. Po drugi strani imamo tudi probleme z arhivi. Tudi to se v zgodovini ponavlja. Vemo, ko so hoteli raziskati povojne poboje, nekako ni pravih dokumentov v arhivih, ker so arhivi so prepočiščeni, dokumenti uničeni. Sedaj se sprašujemo, ali lahko vsaka oblast ponovno očiščuje arhive ali jih zapira ali si krsti. Ali kot narod imamo pravice, da izvemo zgodovinsko resnico. Seveda ne bi želela, da bi naš današnji zbor za vrednote izvenel samo pesimistično. Zagotovo želimo zvedeti od eminentnih gostov, kje je tista luč na koncu tunela, katere se lahko oprimemo, kjer imamo neko upanje, kjer verjamemo, da se bodo v prihodnosti izgodile določene spremembe. Kaj lahko mi kot državljani naredimo, kaj lahko tudi kot stranka naredimo, da vendarle bo v Sloveniji še vedno, da bo še vedno Slovenija pravna država, da bomo enaki pred zakonom, da bomo imeli občutek varnosti. Prepričana sem, da na mnoge izmed teh idej bomo dobili danes odgovore, zato se že veselim tega srečanja, tega pogovora in sem skupaj želim, da bi šli od to bogatejši za eno spoznanje več. Najlepša hvala za prijetni nagovor. Zdaj pa, ko ste že povedali, z nami so sami eminentni gostje, tukaj vsem, da jih zagotovo vsi poznate, mogoče kratka predstavitev, zdaj kot desni, na strani leve, dr. Igor Gradina, zgodovinar in publicist. Potem naprej dr. Loro Šturm, nekdani predsednik ustavnega sodišča, večkratni minister in pa v prejšnjem mandatu tudi predsednik vlade delovne skupine za oceno dela Sove. Potem naprej dr. Rajko Pirnat, predsednik inštituta za javno pravo in redni profesor na pravni fakulteti v Ljubljani in še poleg mene magister Igor Merza, publicist, ki je s svojim znanstvenim delom v zadnjih mesecih najbolj razburkal slovensko politično javnost. Kot rečeno, na nek način se je vsa zgodba, recimo vrnja zgodba, začela avgusta 2010, ko se poslali prošnjo za vpogled v gradivo Arhiva Republike Slovenije v smislu in pa za potrebe priprav knjige gradnik odbora za varstvo človekovih pravic in nam lahko nekako razložite, kaj so bili tisti dokumenti, informacije, ki ste jih vi iskal, da so tako razburkali slovensko politično javnost. Dobar dan vsem. Jaz sem pač, ker pišem knjigo, kot že povedano, sem hotel prijeti do nekih materijalov od leta 1973, ker jaz proučujem vse silnice, ki so pripeljale do demokratizacije in osvoboditve Slovenije. In seveda 70 leta so tudi za ta čas zelo pomembna.
ne samo dogodki doma, ampak tudi dogodki v Dunaj, v zamejstvu. Recimo Boris Pahor, Alojz Rebula, če gledamo avstrijsko zamejstvo, Mohorjeva družba. Ne? To so vse akterji, ki so in ki jaz smatram kot, kot predhodnike slovenske demokratizacije in osamosvojitve. Tako da sem pač hotel dobiti dokumente iz tega obdobja in ker mi zakon seveda to dovoljuje oziroma zapoveduje, da je vse arhivo, partijsko in arhivo Sove oziroma SDV-ja je od leta 90 nazaj odprto. Zato so seveda potem meni preprečili ta vstop in to je pravzaprav gotovo nezakonito dejanje. To je samo sodišče lahko reče, kaj je nezakonito, pa vendarle jaz ne morem do arhivov, ki so javno odprti in lahko si iz tega sklepamo, kaj to pomeni. Sova je v razložitvi napisala, da bi z pogledom hudo škodovalo odnosom s tujimi državami, pa da bi povzročili hujšo zunanje politični zaplet in škodo, da bi ogrozili ohranitev in razvoj slovenske manjšine, da bi hudo škodili verodostojnosti in ugledu Republike Slovenije in ne nazadnje, da bi odkriti podatki lahko škodili razkritju identitete tajnih sodelavcev. Zato so, kar bom rekel, konkretne, rečemo take, smem reči obtožbe, ampak argumenti na nek način mi ne gre skupaj. Vi govorite predvsem o tem, da raziskujete notranje politično področje, medtem, ker pa je Sova v svoji razložitvi navajala predvsem zunanje politične razloge. In me zanima, zakaj vi ocenjujete, kako te stvari zdaj grejo skupaj, zakaj se zdaj pri raziskovanju notranjih političnih argumentov so se pojavili zunanji politični razlogi, zakaj ta stvar ni primerna za pogled. Pojete, ti dokumenti so dostopni in zdaj Sovine razlage teh zakon ne pozna. Zakon pozna samo občutljive osebne podatke, ampak ne funkcionarje, ki se ne smejo razkriti. Tako da na te misli, v arhivu so že danes zaprti deli in prav, da so zaprti. Recimo del Kozbeka je zaprt. Zakaj? Ker je noter upis družinskih članov in to je pravilno, da je zaprto. Potem imate zaprte predsedstva SFRJ, ki je državni organ. Žal je zaprt, recimo, jaz nisem mogel pogledati, kaj recimo Tito mislil o Kozbeku aferi leta 75. To je zaprto. Se pravi, ni vse odprto v slovenskih arhivih. Je pa seveda odprta so, SDV in partijski arhivi so odprti po še vedno veljavnem zakonu. Tako da jaz v zadnji ne poznam. Ne? Ampak iz dokumentov, ki sem jih naročil, je jasno razvidno, da so to letna poročila predvsem SDV-ja političnemu vodstvu. In jaz sem teh poročil za druga leta, ki niso v Sovi, že videl veliko. In tam ni nič nevarnega za slovensko državo danes. So pa zanimive stvari, seveda. Zdaj, če kar napovedamo tukaj z zelo glasno službo državne varnosti, moje naslednje vprašanje je namenjeno dr. Grdini in sicer konc leta ali pa v 80-ih letih je imela po podatkih služba državne varnosti okrog 1000 špiclov, ki so tako ali pa drugače nadzirali okrog 100.000 Slovencev. Gospod Grdina, zakaj vi ocenujete, da je takšen strah zdajšnje politične oblasti pred razkritjem načina delovanja službe državne varnosti? Se je vendar šlo za službo neke druge države. Ne? Hvala lepa za povabilo na to okroglo mizo, ki bo izvedal po začetku precej štiri oglata. Zdaj, če nimam podatkov o nečem, ne morem pravzaprav soditi. Lahko se pač izražam tukaj določene domneve, tako kot gospod Omerza lahko si misli, zakaj je nekaj prepovedano ali pa se na hitro skuša prepovedati, zajamčiti nekakšno tajnost, tako lahko tudi mi tukaj samo ugibamo, zakaj. Ne? To, kar ste pa nakazali, je pa seveda prva izmed variant, ki na katero vsakdo pomisli, to se pravi na problem kontinuitete, ko se torej Sova obravnava kot verodostojna naslednica tiste prejšnje službe, ki je bila zavezana popolnoma drugačnim zakonom, predpisom, kakor je današnja služba. Toliko zakonov tudi mi, laiki, poznamo, da vemo, da vsi podatki, ki imajo operativno težo, še danes so tako ali tako zaprti in ne morejo biti v arhivu.
Zato je vaše vprašanje še toliko bolj na mestu in jaz dodajam samo še lahko dodatno vprašanje kot zgodovinar. Ampak, da ne boste mislili, da je to, kar je gospod Omerza doživel, edina takšna stvar. To se je razraščal. Ne vem, koliko poznate moj primer, jaz sem se zanimal pač za neke podatke, ki so danes pač tudi že arhivskega pomena na Javni agenciji za raziskovalno dejavnost. Prinesel sem seboj odločbo, ki velja in ki jo moram uresničiti, torej informacijske pooblaščenke, ki jo moram uresničiti torej v 30 dneh. Zato sem šel s tem papirjem na agencijo in seveda nič od izvršitve ni bilo. Zdaj ne vem, ali je bil med tem narejen na agenciji puč proti ustavnemu redu, skratka nek organ v okviru zakona in ustave, torej njegova odločba ne velja. Dalo bi se jo recimo samo še spodbijati preko sodišča in sodišče bi edino lahko zadržalo, ampak to za nekatere službe očitno pri nas ne velja. Tako da ne si misli, da so samo recimo kakšne tajne službe, tudi tiste, ki so izrecno javne, so še vedno začarane z neko tajinstvenostjo podatkov. Na tisto, kar ste me pa direktno vprašali, pa se pravim, samo še eno vprašanje lahko da. Ne vem, nisem videl, nisem bil zapleten v takšne stvari. Vem pa, da nekateri zgodovinarji so imeli neke posebne dostope. Vemo, da je Viktor Majer imel kmalo po razpadu SFRJ dostop do zelo tajnih, mogoče danes celo zaprtih podatkov, da je lahko napisal svojo knjigo. Bili so objavljeni viri za torej, zgodovino osamosvojitve. Tudi tisti arhivi niso danes vsi dostopni, še vedno ne. Nomina sunt odiosa, da ne bo kdo rekel, da imam kaj proti kakšnemu zgodovinarju, ker bi vedno moral pravzaprav omenjati enega samega. Ampak nekateri so v tej deželi še vedno, kot bi rekel Orwell, bolj enaki kot drugi. Ampak zakon po teh kategorij večje enakosti ali manjše enakosti ne pozna, kar pol natačno vesta pravnika. Prej, da se posodimo bolj pravno vprašanje, mogoče še vprašanje za gospoda Šturma. Leta 2006, ko je vlada, v kateri se sodeloval tudi priprava zakona o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva, je v tretjem odstavku 65. člena določila samo to zgolj za informacijo o stanju zbranim, da arhivsko gradivo nastalo pred konstituiranjem Skupščine Republike Slovenije 17. maja 1990, ki se nanaša na nekdanje družbeno-politične organizacije, organe notranjih zadev, pravosodne organe in obveščevalno varnostne službe je dostopno brez omejitev. Potem se pa naredi veljca razne arhivskega gradiva, ki vsebuje občutljive osebne podatke, ki so bili predobljeni s kršenjem človeških pravic in temeljnih svoboščin, te se nanašajo na osebe, ki so bile nosilke javnih funkcij. In zdaj me zanima, ali se ta prepoved, ki je gospod Omerza dobil, sklicuje na ta drugi del za vejcev, ki sem ga prebral, gospod Šturem. Sprašujem pa zato, ker ne bi pa bilo neki mladi raziskovalki dovoljen v pogled v iste dokumente, v katere tudi zahteva gospod Omerza. Ja, hvala lepa za besedo, hvala lepa tudi za povabilo in lep pozdrav vsem navzočim. Kaj ne odgovorim na kratko na to, kar smo doslej slišali, kar sem za zanimanje prisluhnil mojim predgovorcem. Na misel mi najprej prihaja to, da so dejanja, kot so bila omenjena, da državni organ ne spoštuje zakona. Ne?
ali da državni organ noče izvršiti zakonske odredbe, da to pomeni samovoljo. Samovolja je poseben izraz v pravnem sistemu, ampak veste, pravo je prav nastalo za to, da prepreči samovoljo. Kajti, če pride do tega, da posamezniki ali posamezne skupine ali neke druge organizacije, recimo državne organizacije, samovoljno vzamejo pravo v svoje roke, potem smo seveda daleč od pravnega sistema. Tako da je treba na to pozoriti iz tega zornega kota in ob tem seveda izraziti zelo visoko stopno zaskrbljenosti. Zdaj pa glede na vaše vprašanje. Zakon je takrat odprl, ker je povsem pravilno, dostop do vseh gradiv, v katerih so na tak ali drugačen način pač umeščeni nekdani visoki politični funkcionarji. Glejte, ampak zato imamo vendarle tudi ustavno podlago. Mi smo že morebiti pozabili, da smo v temelji ustavni listini, ki smo sprejeli ob osamosvojitvi Republike Slovenije, smo napisali, da Republika Slovenija izstopa iz skupne države Socialistične federativne republike Jugoslavije in prosim, ne pozabite, da je bila Socialistična republika Slovenija del Socialistične federativne republike Jugoslavije. Ne, da bi kar gledali, da nekdanja Socialistična republika Slovenija ni bila del Jugoslavije. Bila je njen del. In v tej listini smo takrat ob osamosvojitvi zapisali, da izstopamo zato, ker se v SFRJ hudo kršijo človekove pravice. To pa tudi pomeni, da je med nekdanjo državo SFRJ, v kateri je bila tudi Socialistična republika Slovenija, in med sedanjo državo, ki je nastala v osamosvojitvi in ki je dokončno oblikovana s sprejemom ustavnih dokumentov, s sprejemom slovenske ustave v letu 1991, seveda v tem pogledu pomembna razlika. Vendar so vedno bolj prisotna stališča, kot da te razlike ni. Takšna stališča, taki pogledi, taka pojmovanja in tudi taka dejanja so v nasprotju s temeljno ustavno listino in zaradi tega seveda ustavno sporno. Jih ne moremo označiti kot skladna z ustavo. K temu pa še specialno glede delovanja nekdanje službe za državne varnosti. Tudi sedanja Slovenska obveščevalna varnostna agencija, na kratko SOVA, ni nadaljevanje nekdanje službe državne varnosti. Služba državne varnosti, dejansko partijska tajna politična policija, je delovala v drugačnem političnem sistemu, v državi, ki smo jo zapustili, ki je kršila človekove pravice. O delovanju službe državne varnosti in o predpisih, ki so opredeljevali njeno delovanje, se je zelo natančno opredelilo tudi Ustavno sodišče Republike Slovenije. Jaz imam tukaj knjigo, v kateri je odločba z dne 27. novembra 1997, kjer je bilo to zelo natančno opisano, tudi predstavljena, seveda je bila tudi objavljena v uradnem listu. O tem so tudi pisali zgodovinarji v tele publikaciji, ki je tule, to je publikacija prav arhivskega društva z naslovom Viri, kjer so bili predstavljeni nekateri tajni predpisi in skrivni predpisi, ki so urejali delovanje nekdanje službe državne varnosti. Rad bi na tem mestu povedal še nekaj. Zasledil sem neko pravno naziranje, da pravzaprav sedanja SOVA nadaljuje za delo nekdanje službe državne varnosti,
kot njena naslednica in kot njena kontinuiteta. In sicer zato, ker je Republika Slovenija prevzela vse tiste predpise iz nekdanje skupne države, ki jih ni izrecno izločila. In potem takem bi seveda morali v celoti sprejeti in akceptirati tudi vse to, kar je bilo v zvezi z delovanjem službe državne varnosti. Vendar to stališče, to pravno mnenje, pa gladko prezre naslednje. Prezre analizo ustavnega sodišča. Analiza ustavnega sodišča pa je pokazala, da nekdanja služba državne varnosti ni delovala po zakonu in po predpisih. Delovala je po tajnih in skrivnih navodilih, ki so bili del takratne tajne in skrivne zakonodaje. In ta del svede nikdar ni mogel postati del pravnega sistema Republike Slovenije, kaj ti predpisi, ki niso objavljeni in ki so skrivni, sploh niso predpisi. Zato vse tisto, kar je dejalo pravno podlago, pravno v narekovaj, za vse, kar je počela takratna UDBA, nima nikakršne pravne podlage, nima nikakršnega pravnega pomena in seveda nikdar ne more pomeniti pravno navezavo s sedanjo slovensko obveščevalno varnostno agencijo. Dr. Pignac, vsi vaši predgovorniki, sogovorniki so menili, da je do ravnanja, rečemo temu, države v primeru gospoda nezakonito. Gospod Vladimir Žumer, nekdani direktor Arhiva Republike Slovenije in pa sedanji direktor Dragan Matič, sta pa v odmevi dejala, da je ta zakon o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva neustaven. Sprašujem vas, ali lahko nek državni organ ne izvaja zakone samo zato, ker ocenjuje, da je zakon neustaven. Ja, hvala. No, tudi jaz najprej zahvaljujem za povabilo in vas vse lepo pozdravljam. Torej, najprej na to konkretno vprašanje. Zdaj, jaz sem videl sklep, s katerim je direktor arhiva zadržal odločanje o zahtevi za dostop, torej v konkretni zadevi za dostop do arhivskega gradiva in sem trdno prepričan, da je popolnoma nezakonita. Namreč, zdaj, v tistem sklepu se sklicuje na neko določbo zakona o splošnem upravnem postopku, ki govori o prekinitvi postopka zaradi predhodnega vprašanja. Tam vi morate, da je predhodno vprašanje, vprašanje, o katerem odloča nek drug organ, ne pa vprašanje, ali je zakon ustaven ali ne. Ker bi sicer lahko vedno vsak organ rekel, mislim, da zakon je sporne ustavnosti in ga ne bom izvajal, dokler se pred ustavnim sodiščem ne odloči o predhodnem vprašanju. Tako da to ravnanje je bilo nesporno, popolnoma nezakonito. Zdaj, sicer ne vem, zakaj ni prišlo do pritožbe na ministrstvo za kulturo, potem še ministrstvo za kulturo moralo odločiti o tem, ker zoper ta sklep je posebna pritožba na ministrstvo za kulturo. Gotovo pa nekaj takega seveda ni samovoljno naredil direktor arhiva. Jaz sem prepričan, da seveda zato je imel podporo tako v ministrstvu kot tudi v vladi. Zdaj, to samo po sebi je zame nesprejemljivo. In je samo eden od simptomov nespoštovanja prava strani državnih institucij. Imamo hujše primere. Primer ravnanja državnega zbora v zvezi z odločbo ustavnega sodišča v Ankaranu. Končno primer ravnanja vlade v zvezi z odpravljanjem nesorazmernosti, torej tako enih plačnih nesorazmeri. In še cel kup drugih, ko nek organ javne oblasti mirno trdi, da ne bo spoštoval zakona, ker se mu zdi ta zakon nesprejemljiv. Meni se seveda to ravnanje zdi nesprejemljivo in zato je to po mojem celo osrednji in najhujši problem tule, ki se je zgodil. Zdaj, seveda verjetno bomo o vprašanju te dostopnosti, jaz namreč lahko sprejmem argumentacijo, da kljub temu, da je zakon in temu, kar je kolega Šturm povedal, da
obstojijo nedvomno ustavnopravni razlogi za drugačno obravnavo arhivskega gradiva izpred, izpred 17. maja 1990, pa lahko sprejmem tudi trditev, da ima dostop do tega gradiva lahko kakšne škodljive posledice. Zdaj, moramo vedeti, da tega se je zavedala tudi prejšnja vlada. Jaz naj tu upozorim, da obstoji neka uredba o izročanju gradiva iz arhiva nekdanje službe državne varnosti, kjer je vendarle nekako previdno zapisano, da arhiv lahko določi posebno varovanje, kadar je to potrebno iz razlogov nacionalne varnosti. In ta argument lahko sprejmem. Zdaj, jaz ne poznam tega gradiva in ne vem, kaj vse je v njem. Tudi seveda poseg v osebnostne pravice je bil izključen za javne funkcionarje v tistem obdobju, je lahko ustavno pravno zelo občutljivo vprašanje. Javni funkcionarji seveda se deloma odpovedo svoji zasebnosti, že s tem, ko prevzamejo funkcije. In to gotovo velja tudi za javne funkcionarje v prejšnjem režimu. Vendar pa seveda niso pa v celoti izgubili osebnostnih pravic. Tako da tudi to vprašanje je zame lahko ustavno-pravno odprto in gotovo se lahko postavlja vprašanje ustavno-pravnih meja dostopnosti tudi do tega gradiva, za katerega je sicer zakon določil, da je prosto dostopno. Ponovno podarjam, ne v konkretnem postopku. V konkretnem postopku bi moral biti dostop dovoljen. Ampak v razpravljanju o novi zakonski ureditvi. Zdaj smo reči, da sem s to novo zakonsko ureditev pa izrazito nezadovoljen. Namreč, ta nova zakonska ureditev ima nekaj zelo splošnih formulacij o tem, kdaj se lahko dostop do tega gradiva. Mimo grede, ta tretji člen, tretji odstavek 65. člena je ostal tak, kot je. Dodali so samo še četrti odstavek, ki pa en cel kup izjem določa. Glasi se takole, da mogoče boste vedeli, arhivsko gradivo iz prejšnjega odstavka, to je to, kar je gospod Tonin, če se nam o tem prebral, ki vsebuje podatke s področja obveščevalne in protiobveščevalne dejavnosti države v povezavi s tujino, je dostopno v skladu s prejšnjim odstavkom, razen dela gradiva ali celotnega gradiva, katerega razkritje bi lahko škodovalo varnosti države ali njenim zunanje političnim ali gospodarskim interesom, ali bi lahko imelo za posledico poseg v osebno varnost ali osebno dostojanstvo posameznika. In je kot tako določeno za nedostopno v skladu z naslednjim členom, potem je pa tam 66. člen, ki ustanavlja neko posebno komisijo. Dej, kar mene zadeva, je temeljni problem te rešitve, da zakon z nekimi zelo splošnimi in nedoločnimi pojmi pravzaprav zapira te arhive. In tu je pa treba izhajati iz tega, kar je kolega Šturm povedal. Torej, prejšnji režim v veljavi pred 17. majem 90, ni bil pravna država. Prejšnji režim ni bil država utemeljena na varstvu človekovih pravic in zato jaz mislim, da tudi ta izjema ne sme pomeniti pokritje za dvoje. Za kazniva dejanja, ki so bila storjena pri tem in za kršitve človekovih pravic, ki so bile storjene pri tem. Jaz dopuščam, seveda, obveščevalna in protiobveščevalna dejavnost je neke igre, ki se igrajo malo odrasli otroci glede pridobivanja in skrivanja informacij. To sprejmem. Vse države to počno in tudi skrivajo podatke o tem, kako to počno. Vendar pa, in to je seveda bistveno, pri tem ne smejo kršiti človekovih pravic in pri tem ne smejo storiti kaznivih dejanj. Niti v tujini ne. In to je bistveno. Namreč, zdaj, ne vem, namiguje se, jaz ne bom niti reproduciral tega, ker ne vem, ali je res, ampak namiguje se, da naj bi bili s tem zavračanjem dostopa bila prikrivana kazniva dejanja, ki jih je storila prejšnja služba državne varnosti v tujini. To so kazniva dejanja.
ali so storjena v Sloveniji ali v tujini, je popolnoma vseeno. In Republika Slovenija nima nobene, ne samo obveze, ampak tudi nobene pravice prikrivati izvrševanje kaznivih dejanj. Morala bi jih celo preganjati, koliko niso zastarala ali koliko ni podana kakšna druga ovira za to, da kazenski postopek ni mogoč. Ampak tudi, če taka ovira obstoji in kazenski postopek ni mogoč, pa ni mogoče pod krinko varstva državne varnosti prikrivati kazniva dejanja. To je preprosto nesprejemljivo. In zato bi morala ta ureditev, ki zaradi mene se lahko sklicuje na državno varnost, imeti še dodatno klauzulo, da v nobenem primeru pa to ni dopustno, če bi se s tem prikrilo kaznivo dejanje ali prikrilo poseganje v človekove pravice, za katerega vemo, da je v takratnem času bilo obsežno. In to je seveda osrednje vprašanje. Tu pri dostopu do tega gradiva je treba najti neko pametno in razumno ravnotežje. Ampak razumno ravnotežje, ki je potrebno v demokratični državi na eni strani za zagotovitev javnega interesa, in javni interes ni samo interes državne varnosti, ampak tudi interes obveščenosti javnosti. O tem, kaj se je dogajalo, imamo končno pravico vedeti. In zlasti tudi to, da enkrat za vsele očistimo svojo preteklost. Kajti te okostnjaki kar naprej padajo iz omar. In bistvo seveda je, da se kršitve človekovih pravic, protipravno ravnanje in pa seveda tudi kazniva dejanja, celo organizirana kazniva dejanja, ki danes pravo imenuje terorizem, ne smejo prikrivati. In kar mene zadeva, je to seveda bistveno. Ne smemo naše države postaviti v položaj, da bo krila grehe prejšnje oblasti. To je enostavno tako. Pa jaz nisem za to, da se s tem izpostavi varnost sedanje države, ampak če je to potrebno za katarzo kaznivih dejanj in kršenja človekovih pravic, ki so se zgodile prej, pa je to treba storiti. Ker sicer smo sokrivi. Preprosto smo sokrivi vsi volivci, mi, ki smo izvolili poslance, ki so to izglasovali. To morate vedeti. To jaz mislim, da je osrednje vprašanje. In jaz ne vem, zakaj to vprašanje jaz nisem zelo spremljal, o čem vse so govorili poslanci, ker se včasih zdi to malo nepotrebno izgubljanje časa. Ampak ne vem, da bi bilo to resno, to vprašanje resno razpravljeno. Seveda, jaz se lahko strinjam, sedanja ureditev je lahko preširoka. Lahko res ogrozi varnost države. Vendar mora biti vzpostavljen mehanizem, ki zagotavlja, da se bo res samo tisto zaprlo, kar ni bilo kaznivo dejanje, ni bilo kršitev človekovih pravic, pa bi lahko ogrozilo varnost države. In na drugi strani zlasti pogrešam v zakonu to dodatno klauzulo, da ne glede na vse to, varnost države, gospodarske interese, nacionalne interese in ne vem še kaj, pa tudi človekovo dostojanstvo. Jaz se strinjam, saj s tem, ko je nekdo postal javni funkcionar, se pa ni odrekel svojemu človeškemu dostojanstvu. To, do tu se lahko strinjam. Ampak to ne sme biti razlog, da se prikrijejo kazniva dejanja, da se prikrijejo kršitve človekovih pravic, da se prikrije hudo protipravno ravnanje, za katero vemo, da se je dogaja. In to, kar mene zadeva, je osrednje vprašanje. Ko smo že pri pravnem vprašanju, ne moraš ti začelo dilemo, in to je, pri spremembi tega zakona je vladna koalicija poudarjala in zagovarjala, da je ta zakon zgolj v zakonu tisto, ker je s podzakonskim aktom, torej z uredbo, uradila že Janševa vlada, kako to komentirate, gospod Šturm. No, se že iz tega, kar je povedal kolega Pirnat, se vidi, da to ni res. Ne? Kajti takšne obsežne klauzule si sploh ne znam predstavljati, da bi prejšnja vlada to naredila. Sploh ni res to. Ne? V prejšnji vladi smo pač ob pregledu delovanja
slovenske obveščevalne varnostne agencije v posebni komisiji ugotovili, da je agencija ravnala že 9 let protizakonito, ker gradivo, ki bi ga po zakonu moralo predati v hrambo arhivu Slovenije, v enem letu tega v 9 letih ni storila. In takrat smo pač lahko naredili samo to, da smo na eni strani zagotovili, da so posebej usposobljeni uslužbenci Arhiva Slovenije to gradivo popisali, zelo natančno popisali, in določili, da ga pač mora predati Arhivu Slovenije v roku, ki je že zdavnaj potekel. Tako da tu smo, kriterije smo tudi odprli. Jaz če vedno mislim, da za nosilce političnih funkcij v nedanjem nedemokratičnem totalitarnem sistemu ne more biti nobenega varstva osebnih podatkov. To je seveda nesprejemljivo, to je popolnoma nemogoče, tega ni nikjer na svetu. Zlasti, če gre seveda za izvrševanje njihovih takratnih službenih nalog. Drugič, iz tega, kar lahko zasledimo iz poročena medijev, ampak konkretno bi o tem več lahko povedal gospod Omerza, ki je tukaj, v zahtevi, ki je vložil, sploh ni želel dobiti vpogled v posamične dokumente, ampak v tako imenovana zbirna poročila, ki pa so bila posredovana ne takrat vidnim političnim akterjem. Res je, da so mnogo teh poročil so bila tako zupne narave, da jih je prejemal zelo ozek krog takratnih prejemnikov teh poročil. Prav znam je primer, ne, da je eno takšno poročilo prejel krog samo 10 oseb, to recimo, da naštejem samo nekaj, to je bil takrat Avbel, potem Popit, Kučan, Mica Ribičič, med njimi se je znašel tudi takratnik predsednik komisije za mednarodno vprašanje pri SZDL, današnji predsednik države. Pač, bili so obveščeni očitno v zelo omejenem obsegu, ostali ljudje o tem nismo imeli pojma. Takšne stvari seveda ne morejo biti pravno varovane in kot rečeno, ta zbirna poročila ne morejo po nekakršnem členu pomeniti ograženja nacionalne varnosti ali vsebovati drugih vseljivih občutljivih podatkov. Torej zdi se, če gledamo na stvari laično, da vlada dejansko kroji zakone trenutnim potrebam. Če pogledamo čist tehničen primer, tako se v vašem primeru odločam, da so zaustavili postopek, dokler se ne bo sprejel nov zakon, ki trenutni vladi boljše ustreza in na podlagi tega postopka bojo vašo vlogo do konca izpeljali. Zdaj v novem zakonu se meni zdi, spet govorim kot laiku, zelo nenavadno določilo, da se lahko pogled omeji tudi v primeru, če je to krni osebno dostojanstvo posameznika. In zdaj vas kot raziskovalca 80-ih let vprašam, torej, če je nekdo deloval v 80-ih letih v nekem totalitarnem režimu kot nek funkcionar, je deloval v smislu nekih drugih vrednot, zdaj so drugi časi, druge vrednote, druga ideologija in gledano nazaj, lahko za veliko stvari rečemo, da to stvar krni dostojanstvo in ogled tega posameznika. Vi razumete to, kot da se ščit nekdanje funkcionarje za potrebe upravljanja današnjih političnih funkcij. Poleg tega bi sam še nekaj prerekel. Večino arhivov so uničili SDV-ja. To vsi vemo. Nihče ni odgovarjal za to. Nihče ni odgovarjal za to, da so uničili večino arhivov SDV-ja. Sedaj je še en delček, ki je ostal na Sovi, pa je že v lasti arhiva Slovenije. Ni to več last Sove. To je že predano arhivu Slovenije, samo varovano je v prostorih Sove. In ta delček se zdaj zapira. Se pravi, ogromne količine, ki je sicer veliko je že tega v ostale arhivu Slovenije, tega je veliko, ampak en pomemben delček od leta 70 do 83 se zapira.
In za enega poročevalca obdobja od leta 65 do 90 je to velik manko. Čeprav seveda obstajajo tudi dokumenti v arhivu že, ki tudi to področje obdelujejo. To je pa paradoks. Poglejte, indikativni bilten v arhivu je mislim, da 15, od leta 75 do 90. V Sovi je samo eden, leto 82, in ga zaprejo, oziroma en njegov del. Jaz poznam vse te dokumente. Te dokumenti ni atoma, ki bi lahko rekel, da je nevarno za današnjo državo. To je izmišljotina. To je izmišljotina. Se pravi, da nekaj drugega varuje. In to mene skrbi. Če bi bili te razloge resnični, če bi jaz mislil, da je to tako, kot oni pravijo, bi celo rekel, nočem te arhivirati, ker nočem nikoga prizadeti živega človeka, da bi ga spravil v smrtno nevarnost, kot oni pravijo. Jaz tega sploh ne bi hotel niti pogledati potem. Če bi mislil, da je to res, pa mislim, da to sploh ni res. Za cel kup dokumentov, jih je večina že v arhivu po letih govori. Samo nekaj jih še ostalo, indikativni bilteni, informativni bilteni, posebna poročila, program letne realizacije. To so bila poročila, ki so jih pošiljali političnemu vodstvu. Takrat, recimo v 70 letih, kardel Dolanc, potem po peti, tako naprej, ne? Zdaj, pozneje seveda nove garniture, ki je že omenil s Počturem, ne? In pogledajte, v teh dokumentih je takole, recimo, SDV sporoča političnemu vodstvu, da je priskrbela krtačne vtise Kozvekova intervjuja v Zalivu. Ona ne pove, Pepe Polenta je šel v krst, ne v tiskarno v Trst. Oni bojo, SDV je pridobila. Oni ne omenijo svojih sodelavcev v teh. Ne omenijo svojih uslužbencev v teh dokumentih, ki so danes javno dostopni v arhivu Slovenije in ki sem jaz večino teh pregledov za potrebe moje knjige. Ne. Torej je to izmišljotina. To je prvo. Ne. Drugo, nov zakon. Nov zakon je preohlapen. Lahko za vsakega definiraš, da mu kržeš osebno dostojanstvo, če poveš, kaj je recimo počenjal. Ne. Pa da ga s tem pravzaprav v javnosti na nek način postaviš v težek položaj. Če nekoga dobiš pa da je recimo zahtevil, da se postavi nekam bomba v Velikovcu, potem je to seveda problematično za tega človeka, ki je to zahteval. Ne? Ampak, a veste, ni pa to kršenje osebnega dostojanstva, ker je bilo to mednarodni državni terorizem. Lahko sem tu dodam. To pa ne pomeni seveda, da ni mogoče najti primere. Torej, jaz se strinjam, kolikor je šlo za naročanje kaznivega dejanja, kolikor je šlo za izvedbo terorističnih dejanj, to je ravno tisto, kar sem imel v mislih, ko sem govoril o kaznivih dejanjih. In ta določba ne bi smela biti tako ohlapno in tako široko napisana, da bi to dopuščala. Ampak ne strinjam pa se, da so se funkcionari bivšega režima, torej, da so kakorkoli izgubili pravico do človeškega dostojanstva. Kolikor razkritje ne pomeni razkritje dejanja, ki je, bodi si bilo že takrat protipravno, storitev terorističnega dejanja je bilo že takrat protipravno, kolikor je bilo tako dejanje neskladno z temeljnimi normami varstva človekovih pravic ali popolnoma skregano z načelom pravne države, kakor ga razumemo danes, torej toliko je smisel, da varstvo osebnega dostojanstva ne more varovati takih funkcionarjev bivšega režima. Ampak, kolikor pa se to nanaša na neke druge operativne podatke, ki seveda so v takratnem pravnem sistemu bili lahko dovoljeni, pa jih ni mogoče uvrstiti v te dve kategoriji, torej kršitev človekovih pravic in ali izvrševanje kaznivih dejanj ali sodelovanje pri kaznivih dejanjih. Toliko jaz lahko sprejmem argumentacijo, da je ta široka določba dosedanjega 65. člena morda preširoka. Ponovno podarjam, nihče jim, tem ljudem ni vzel osebnostnih pravic in tudi pravice do človeškega dostojanstva. Ampak nihče nima pravice do človeškega dostojanstva, če je storil kaznivo dejanje in tudi dan danes, kdor je storil kaznivo dejanje, ga to ne varuje, da ne bi, potem, ko je pravnomočno obsojen, seveda bilo mogoče to razkriti. Problem je, da za nekatere od teh dejanj morda ni več mogoče voditi kazenskega postopka, bodi si je zastaral, bodi si so storilci umrli, nedosegljivi, in zato
je seveda tu treba imeti možnost v zakonu, da se to presodi, zaradi mene se to lahko na sodišču presodi, ali bi zapiranje takega arhiva pomenilo prikrivanje kaznivega dejanja, prikrivanje poseganja, nedopustnega poseganja v človekove pravice. Jaz sam zelo zagovarjam odprtost arhiva, ampak se zavedam, da je odprtost lahko tvegana. Jaz moram reči, da sem dobil neke dokumente, iz katerih je očitno, da je seveda Sova že tudi takrat, ko je predajala te arhive, zelo, torej nek sporazum je sklenila z arhivom, da je spravila v uredbo vlade vendar eno klauzulo, da arhiv določi neke posebno varovanje. Jaz ne vem, kaj so s tem mislili. Tu je nek dopis že takrat, da so podatki v dokumentu tajni, ker in je bilo vse to navedeno. Hudo škodovalo odnosom s tujimi državami ali z mednarodnimi organizacijami. Povzročilo hujši zunanje politični zaplet. Torej, jaz ne vem, ta skrb je bila ves čas. Jaz dopuščam, da mogoče ni mogoče kar odprt teh arhivov. Ampak so odprti. Sej, kolikor so odprti, dobro, kolikor so odprti v tistem delu, se jaz strinjam. Ne mora do njih prijeti, ampak so odprti. Tisto, kar želim jaz povdariti, je, da mora biti mehanizem, s katerim se, ne glede na to, ali se zaradi varstva nacionalnih interesov, gospodarskih interesov, državne varnosti zapre, pa ne sme to služiti prikrivanju kaznivih dejanj. To jaz mislim, da je ključno. Ja, če smem, no. Jaz se tu moram reči, strinjam povsem s kolegom Pirnatom. Mislim, da je ta njegova razmejitev pač spet preveč rigorozna, ne? Da bi samo izvrševanje kaznivih dejanj ali kršenje človekovih pravic lahko upravičilo pogled v takšne listine. Tega enostavno moram reči, težko si predstavljam, ne? Kako ne bi bilo posebno v človekovo dostojanstvo nedavnih političnih funkcionarjev v teh dokumentih. Poleg tega, ne vem, ali je, pa zastavljam nekaj vprašanj, ne, konkretnih, ne, ali je recimo informacija, kdo je takrat bil obveščen o teh dejanjih, ali je to vse v človekovo dostojanstvo ali ne. Kar kolegi v Pirmatu zastavljam vprašanje. Ali je recimo upravljam vse v človekovo dostojanstvo. Takratnega funkcionarja. Tako nisem razumel, ali je... No, recimo, ali je informacija o tem, kdo je prejemal zaupna gradiva, ne, nekdanje službe državne varnosti, če se to pove, ne, ali je to poseg v osebno dostojanstvo nekdanjega političnega funkcionarja? To ne vem, zakaj bi bilo. Ja, ampak po definiciji, ki smo slišali, pa bi bilo, ne, kajti s tem se niti ni, bom rekel, naročilo neko kaznivo dejanje, niti ni se naročilo poseg v kršenje človekovih pravic. Ja, se jaz... Potem pač vse ostalo bi bilo poseg v človekovo dostojanstvo po tej razlagi. Pa lahko odgovorim. Ja, najprej je treba ugotoviti, ali je sploh šlo za poseg v človekovo dostojanstvo. Jaz trdim, da samo dejstvo o tem, kdo je dobival tajna gradiva, ni poseg v človekovo dostojanstvo. Tako da to recimo poročila teh podobnih služb. Zdaj, lahko pa je seveda poseg v človekovo dostojanstvo, kdo je sodeloval pri kršenju človekovih pravic. In tu pa mislim, da bi moralo pa biti pa uporabljena tista dodatna klauzula. Dej, jaz dopuščam namreč, da pri tej obveščevalni dejavnosti se dogaja marsikaj, do recimo pridobitev krtačnih odtisov. Ja. Dej, gotovo, pridobili so nekak krtačne odtise. Ja, lahko, da je bilo storjeno s kaznimi dejanji, lahko, da ne. Ampak, kraja, ne? Kraja v tiskarni, krtačnih odtisov. To je kraja, ne? Lahko, da je bilo kaznivo dejanje. Ne vem, ampak če ni bilo, zlasti pa je seveda eno je teroristično dejanje, eno je pa pridobitev krtačnih odtisov. Ampak
lahko da so take operativne protioboščevalne ukrepe, jaz narave te dejavnosti ne poznam, ne, baš niso vse kaznive dejanje. Ne. Lejte, intervju Kozbeka ni obveščevalno dejanje ali pa kontraobveščevalno dejanje. Ne. To je politična policija delala, tajna politična policija. Ni to delala, to je obveščevalna služba. To je delala tajna politična policija, kriminalna dejanja v Trstu. Skrivno preiskovala Pahorja Stavane. Zakaj je preiskovala pisatelja Pahorja? Ne? Zato, ker je bil demokrat. Ja, pa to so samo kaznive dejanja, ki jih omenjate. Ampak zato pravim, da gre za tajno politično policijo, to ne pa za obveščevalno službo. Tako je. UDBA ni bila obveščevalna ali kontraobveščevalna organizacija, ampak je bila tajna politična policija nekaj posameznikov komunističnega vrha, Jugoslavije in Slovenije. Ravno razlagam, da s tem se strinjam in da kolikor gre za taka dejanja, torej konkretno oboje, kar ste naštel, so je najmanj poseg v človekove pravice, recimo tajno preiskovanje stanovanje pa kaznivo dejanje. Tako da to ne bi smelo biti pokrito s tem. Jaz bi se vrnil na osnovno vprašanje današnjega zbora, torej če zaprtje, recimo, ali pa omejevanje pogleda v te arhive ne varuje državne varnosti, koga, vprašanje, koga varuje, pa zakaj, s čim, kako se varuje, zakaj se varuje neko zaprtje, koga se varuje. In če nadaljujem, v zadnjem obdobju je bilo to, kar je dr. Šurem odprl, ali je stvar za zapret, to, da je bil nekdo obveščen o neki teroristični dejavnosti, če je to stvar za zapret, ni. V javnosti se je v zadnjem času zelo pogosto omenil primer predsednika države, dr. Turka, da je bil v tistih letih obveščen o bombnem napadu v Velikovcu. Danes je predsednik države, v kratkem pričakujemo visok obisk iz Avstrije. Je to mogoče tista stvar, kar varuje Sova? Ugled osebnosti Danila Turka, s tem posredno predsednika republike in s tem države. Pa mogoče, da gremo kar po vrst, ker to se mi zdi pomembno vprašanje gospod Grdina, pa še pod vprašanje za vrst, ali kot zgodovinar, mogoče veste, je takšna praksa tudi druge kot zahodne Evropi. Tudi primer vzhodne Nemčije poznamo, so imeli podoben sistem kot mi, pa dvomam, da so arhive zapirali, koliko tih to nas mi zapiramo. Na mesel mi prihaja prvi znan primer iz Rusije. Namreč, ruske tajne službe so bile pred vzor, torej sovjetske tajne službe pred vzor vsem drugim podobnim službam v državah s takšno ureditvijo. In pred ne tako zelo davnimi leti je Richard Pipes izdal zelo umevno knjigo Unknown Lenin, to se pravi Neznani Lenin. Leninov izbranih del je okrog 60 zvezkov v tisti definitivni sovjetski tajne. In potem, ko so prišli v obdobju Jelcinovem, torej to arhivo, kritični znanstveniki so odkrili še 27 tisoč dodatnih dokumentov, od čisto navadnih listkov do pravih ekspozejev, referatov in tako dalje. Ne. In seveda tisti najbolj goreči dokumenti so pač objavljeni v tej, no, ne ravno obsežni ediciji, ampak ki popolnoma spreminja pogled na torej Lenina. Ne. Pred nedavnimi je šla neka trojna biografija Hitler, Lenin, Stalin, kateri je Richard Pipes klikto Lenin končno v pravi družbi. No, to zapravi tisti vzor vseh takšnih tajnih služb je arhive, lahko bi rekli, patološko ohranjeval in jih tudi še danes ohranjuje. Res je, marsikaj je danes v Rusiji veliko bolj zaprto, kot je bilo v času Jelcina, pa vendarle marsikaj se pa da tam še na veliko in debelo raziskovati tudi za nas zanimivega. Kot veste, je Jugoslavija vendarle imela neko
specifično revolucijo in kot vidimo tudi specifičen odnos do arhivskega gradiva. To se pravi, tisto, kar se v Rusiji nikoli ni delalo, torej da se uničevalo, vse je pač pospravljalo, pa zaklenilo še z enim ključem več, vendar ne ohranilo se je in nekoč bo seveda vse to prišlo na dan. Zdaj, zakaj Rusi tako delajo? Sem govoril tudi z zelo uglednimi ruskimi predstavniki, so rekli, njihova integrava je pač so Kitajci, ko privlečejo v pogajanjih z recimo srednjeazijskimi republikami, naslednicami Sovjetske zveze, pač takšne dokumente iz tam 16. 17. stoletja in s tistim dokazuje recimo takšne pravico do vodnega izvira, ki je danes sporen in tako dalje. In ravno zaradi tega Rusi te arhive ohranjajo, ker Bog ve, kdaj utegne to prid prav ne kakšnemu režimu, ampak ruski državi. Zdaj, če si postavimo vprašanje naše, recimo, arhivske kulture, kar mene kot zgodovinarja seveda bolj zanima in te samostojne poti južnoslovanske oziroma slovenske revolucije v odnosu do arhivov, potem recimo nekega takšnega državotvornega odnosa do arhivov, ki gre nad režime, ni videti. Ne? In to je pa naš kulturni problem. Kajti gospod Šturm je upozoril na čisto pravne vidike, to tukaj le najbolj poklicam, pa gospod Pirnat. Mi dva sva kot tukaj le človeka z ulice, ki ogrožava red. Zdaj, vi, torej celo življenja, sej, verjetno jaz tudi, ne, ker kaj se je meni zgodilo, vse je pravzaprav stvar, je zelo podobna. Ne. Meni se odrekal pogled v neke dokumente, ki morajo biti javni po odločbi informacijske pooblaščenke, zato, ker bi potem postal problematična kvaliteta ocenjevalnega postopka. Hkrati sem nekoč vendarle dobil pogled dokument ocenjevanja neke zgodovinarske skupine, ki torej zgodovinopisje, arheologija, umetnostna zgodovina, pa politične vede. To je vsebina te programske skupine, ocenjevalec pa tukaj le gospod Šturm lahko vidi, da je biblicist. Kaj se skriva? Ne skriva se kvaliteta, skriva se nekaj čisto, čisto drugega. In zato mislim, da ima tudi gospod Omeza v tem primeru zelo prav, ko pravi, da se navajajo čisto neki 50 razlogi za to, da se mu ne vstopi, dovoli vstop v arhiv. In kaj se pravzaprav, če pogledamo tako, kdo je največ povedal o tem, kaj je v teh arhivih, to ni bil gospod Omerza. To so bili tisti, ki so mu preprečili vstop. To se pravi, povedali so, kaj je delala bivša država, vse ta dejanja, ne. Povedali so, da je torej neka zveza še z današnjostjo, kar nas seveda zelo mora skrbeti in kar je spet ne samo pravno, ampak tudi splošno kulturno vprašanje. In to je pravzaprav isti problem, ki se s temi le, torej minornimi papiri, vse na vse zadnje, moja zadeva je tudi minorna na neki način, ampak če nimamo vsi, pa res čisto vsi, enakih pravic, potem je tu res nekaj zelo hudo narobe. In če lahko mi, kot tam popolnoma nemočna mala človeka z ulice ogrožava
Zdaj, on celo državno varnost, je vsaj varnost inštitucij, ampak dejansko vidite, da gre za nekaj čisto drugega, da se nekaj povezave, zelo presenetljive, da neka takšna eksplodirana politična zgodovina pravzaprav se povezuje z biblicizmom, potem pravzaprav prostite, no, misel, mi, kaj vse vam lahko pride na misel, pa da vam je slabo vsem tem, ko pomislite, kako je vse skupaj prepleteno v neki klopčič, ki ga, ne vem, mislim, to je hujši kot gordijski vozel, ne vem, mislim, kako to razplest, se sploh to še da razplest, ne, mislim, vse tisti, ki se bojijo, ne, in gospod Stanovnik je pred nedavnim rekel, da ljudje se bojijo, ne, ko gospod Šturm je bil pač da, član strahovlade, takrat so se tudi bali, ampak takrat je bilo kak 570 kremenitih, ki se jih ni bali, ne. Zdaj je strah, pa je... Zginali so. Ne, ti so zginali, ne, ti se zdaj ne bojijo. Ne? Ampak, zdaj pa spet slišimo, da je spet strah. Ne? Mene je znan novinar nekoč v času straho vlade seveda prepričeval, da s tem ljudi je strah. Ja sem rekel, da se iz strahopetce, kot strahopetce konstituira strah, strahopetce je vedno strah. Ne? Ne? In zdaj, ampak, ali nismo zdaj v situaciji, takem, recimo, brez pravil, ko ne moreš. Zdaj, njemu so pač tisti upravni postopek nekje na sredi prekinili. Pri meni je upravni postopek končan, ampak vendarle smo popolnoma na istem. Ne? Zdaj, ali naj bo, tudi moral biti strah, pa ne vem, če so ravno rojeni za strahopetce, ne. Tukaj grejo misli skratka zelo daleč, problem pa je, torej ne samo pravno, ampak to, kar smo pravzaprav, kar že zdaj, to bistvo moje debate, res splošni, kulturni, civilizacijski, če hočete, ne, in to, o čemer govorimo tukaj kot o pravnem zadevu, to so pravzaprav vrhovi ledenih gora. Če smo še vedno pri vprašanju, koga se varuje, gospod Šturm kot vodja vladne skupine za nadzor Sove, imate vtis, da Sova še dobro na nek način se čut vpliv nekdajnega režima pa nekdajnih funkcionarjev, posredno? No, najprej bi še pokomentiral predgovornika dr. Grbina, zato ker je zelo lepo in nazorno prikazal to, čemor v pravni stroki rečemo suspektna motivacija. Suspektna to je ali dvomljiva ali sumljiva namera zakonodajalca, kadar pride za novim zakonom in zasleduje neke cilje, ki jih pa ne pove, ampak namesto tega pa navede druge motive. In prave motive skrije za druge, jih pregrne z nekim drugim plaščem. Ne. Jaz mislim, da se to v danem primeru očitno zgodilo. Ne. Kajti ti razlogi, ki so tu navedeni, so na eni strani tako široko formulirani, da dopušča absolutno preširoko polje prostega preudarka pri njihovi razlagi. Po drugi strani pa očitno niso tisti razlogi, zaradi katerih prihaja do zapiranja arhivov. Ne. Jaz ne bi rad ugibal, zakaj je do tega prišlo, ampak bi se pa zdaj oprl na neko interpretacijo, ki jo pa uporablja zgodovinska stroka, če se smem uporabiti eno vašo miselno oporo. Namreč zastavil bi se vprašanje, cui bono, ne, komu je vprit, ne, da se sprejme takšen zakon. In pač vsakdo si lahko poiče odgovor na to vprašanje, komu je pa zdaj nenadoma vprit, da je treba v položaj, ne, ko je Slovenija strahotno zadolžena, ko se sooča z največjo gospodarsko krizo, ki jo je dejansko ta vlada tudi poglabila in generirala zaradi svoje nesposobnosti, ko bi se morala lotirati teh vprašanj,
ko smo v zelo kratkem času število brezposelnih povečali iz že tako velikega števila 100 tisoč na 115 tisoč nezaposlenih, nenadoma postavi kot osrednje in ne samo osrednje. Tudi kot vprašanje tako prvovrstnega pomena, da morajo poslanci skočiti skupaj in po nujnem postopku sprejeti zakon, ki naj zapre arhive. Komu uprit, kuj bono je takšna nagljica in takšen zakon? Komu uprit, mogoče tu ste rekel, preusmerjanje pozornosti, ali pa tudi ustvarjanje strahu, če mora je govoril od Trgradina pred morebitno novo oblastjo. Torej, če nadaljujemo, ali je zaščita dobrega imena zdajšnjega predsednika republike zadosten razlog, da se zapre vpogled v dokumente SDV-ja? Pa najprej jaz ne bom špekuliral o tem, ali se zaščiti dobro ime predsednika republike. Mislim, da te špekulacije sploh niso na mestu, ker očno je to naš predsednik. Izvolili smo ga in brez zelo jasnega dokaza in odločbe sodišča jaz o teh domnevah sploh ne bom špekuliral. Jaz sem povedal, kaj si predstavljam in kako, da bi morala biti zadeva urejena, da bi hkrati bilo zagotovljeno varovanje teh interesov, ki so tu našteti in za katere lahko domnevam, da obstojijo in so ustavno lahko sprejemljivi in na drugi strani, da ne bi prišlo do z tega, kar to zapravo čas govorim, do tega, da ne bi opravili te katarze z preteklostjo. Dej, prič v zakonu bi morala biti poleg te omejitve še dodatna klauzula, da ne glede na to pa se dovoli dostop, če bi se s tem prikrivalo kaznivo dejanje ali bi ali kršenje človekovih pravic. Dej, to seveda pomeni, da bi treba v vsakem konkretnem primeru izvesti postopek. Tako je, tako ga bo treba. Celo v primeru gospoda Omerze bo, tam je bo postopek samo prekinjen, zdaj bodo morali nadaljevati postopek. In bodo morali izdati odločbo, v kateri se bodo sklicevali na katera od teh elementov. In to bodo morali malo bolj konkretno izkazati, v čem je to. Ne pa kar reči za cel blok, da tam smo ugotovili, da je. Tudi za to odločbo namreč veljajo splošna načela pravne države, da mora obsegati neko obrazložitev. Jasno, da te obrazložitvi ni mogoče vsega povedati, kar je v tem dokumentu. Ampak treba je pa vsaj z neko stopno verjetnosti, po mojem, dokazati, da razlogi, ki so tam navedeni, držijo. To je sicer hudičev dokaz, probacijo diabolika, ker je zelo težko nekaj tako dokazati, kot izpodbijati potem v pritožbi in v pravnih sredstvih, ampak na nek način je to treba narediti in osebe, ki so v to upletene, bodi si ta komisija, ki bo morala o tem odločati in svoje mnenje podati direktorju arhiva, ki bo moral na koncu odločiti, ministrica za kmetijstvo, za kulturo, ki bo odločala o, se opravičujem, ki bo odločala o pritožbi, če jo bo gospod Omer za uporabo in končno tudi upravno sodišče, bo moralo to presojati. In glejte, bistveno je, da imajo ti organi prvič vpogled v to dokumentacijo, vključno z sodiščem, in bistveno je tudi, da lahko presodijo, kaj se je zares dogajalo. Jaz se popolnoma strinjam, da nikogar ni mogoče varovati pri tem, ali je storil kaznivo dejanje, ali je prikrival kaznivo dejanje. Ampak ne bom pa vnaprej špekuliral o tem, kaj se je dogajalo. To je preprosto nesprejemljivo, tudi končno z gledišča varstva človekovega dostojanstva. In jaz mislim, da to je nekak urejen način, seveda to bo trajalo, to bo počasi, vendar to je edin možen urejen način dostopa do teh podatkov, če seveda verjamemo, da je nevarno, da bi
škodovalo interesom države. Ponovno pa poudarjam, da, da ne verjamem, da, oziroma, da je kakorkoli smiselno, da bi država Slovenija prikrivala kršitve človekovih pravic, prikrivala kazniva dejanja in sodelovanje pri teh kaznivih dejanjih. Jaz se strinjam seveda, da je najbrž marsikaj se dogajalo in da bo težko raziskati čisto vsak detalj. Ampak tam, kjer se bo zahtevala zahteval dostop, s konkretno navedbo dokumentov, tam bo treba odločati in, in na podlagi tega odločanja, zdaj žal, ker zakon ni ustrezen, jaz tisto, kar poskušam dopovedati, kritiziram zakon, kakor še ne bil sprejet. Zakon preveč zapira, ker ne dopuščate ocene, da bi to katarzo s preteklosti opravili. Ampak to, da je pa popolno odprtje, morda lahko problem, pa jaz na tem ustrajam, se, se zdi zavedala tudi prejšnja vlada, kajti toliko se je zapletalo z tem arhivom, bi bilo najbrž izvedljivo dosti, dosti hitreje. Tako da, jaz mislim, v pravni državi velja namreč pravo za obe strani, pravo tudi za tiste, katerih osebnostno dostojanstvo, če hočete, se varuje. Tudi tisti morajo imeti možnost, da v tem postopku povedo, zakaj pa do nekih njihovih podatkov ni mogoče omogočiti dostopa. Torej, če uporabim vaše besede, kako bo s katarzo glede preteklosti in predajam vam besedo za sklepno misel, kaj mislite, da bo ta sprejet zakon pomenil za nadaljno znanstveno raziskovalno delo za raziskovanje bližnje preteklosti? Dobra stvar tega za, do, dobra stvar tega zakona je, da bo prenehala nezakonito stanje. To je dobro. Ker to ni dobro, da v državi vlada, ni važno, kdo vlada, ampak da vlada nezakonito stanje. To je slabo. In zdaj vlada nezakonito stanje. Prav to bo nov zakon uredil. Po drugi strani bo pa nov zakon zaprl, preveč zaprl, oziroma omogočil neko svobodno presojo tisti, ki, ki bojo pač v tem odločali, da zaprejo poljubno število že tako ali tako uničenih arhivov. Ne. To skozi podajo. Da se zapira še tisti majh del arhiva, ki je ostal. Se je bilo mogoče 70-80, ne vem koliko procentov arhiva SD je uničenega. Ne. In zdaj, jaz mislim, da je to pač za, zato, ker če ne poznamo svoje srce, mi se ukvarjamo še vedno z medvojnimi zadevami, s povojnimi pogoji, državni zbor še ni sprejel neke politične izjave okoli tega in to je stalna rak rana. In potem, ko je še to ni zaprto, ta problem se pojavi odlikovanje šefov tajne politične policije, zopet razdeli narod na tej točki, potem se pojavi zapiranje arhivov, potem se razne ceste imenujejo po raznih ljudje, ki tega absolutno verjetno stališče za naše države ne zaslužim tako naprej. In to je stalno delanje s tem pred ljudmi. In to ni dobro. In to ni dobro in jaz bi rad, da se to, da, da razčistimo to zgodovino in da gremo potem lahko vsi skupaj naprej. Razčistimo in pojdemo skupaj naprej. Dragi gospodje, spoštovani dr. Igor Gradina, dr. Rodo Šturo, dr. Kaj Kupirant in magister Igor Omerza, sem najlepše zahvaljujem za vaše misli, vaše razprave in se vam je nekaj odbora za razvrte, da se budem na vašem prisotnosti. Hvala.